cigani podrlo čez, ne? Smo pa lahko sem. Dajte malo humanosti pokazati, to bom vse, kar bom rekel. Kaj ne, pa, kaj ne pokažem? Malo humanosti, gospod Jelinčič. Lepo prosim, humanost imam jaz za svoje državljane. Svoji naši državljani živijo izredno slabo. Na dnu, o 200 tisoč jih je na dnu. Vi boste skrbeli za ene, ki pridejo sem, zato, ker iščejo boljše življenje. Prosim vas, lepo. Pa raz... Vzeli domov. Jaz nič. No, zakaj pa ne, če jih tako hvalite? Pa zakaj Slovenija, morali, Slovenija je zelo ogrožena, zelo ogrožena. Zmago Linčič, plemeniti! Zmage živeli! Živjo, živjo! Plemeniti, Boga! Evo, a ga mora... Damo, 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 zdaj. Pravo so veste, zdravje, veš, zdravje. Zmago... Ja, za bo dobar. Jezik teko bolje. Dobar, dobar. Moram še pir odpreti. Na Hrvatici me najbolj moti obleka. Dobro, na dobro. Hrvatu me najbolj moti, da je preblizu. Dobro. Na Hrvatiji me pa najbolj moti, da se delajo, kukor da imajo državo, je pa nikoli niso imeli. Mi je rekel, doh, wir haben fritzel, aber sie haben hundfickers. To je rekel. Mene je pretreslo do konca. Spolno občevanje s psi je nekaj običajnega. Gospod Jelinčič. In podobne zadeve. Ja, na maturantskem plesu marsikatera pade. Tako da to ni nič hudega. Nikoli ne bom pozabil očeta svojega, ki zmeraj mi je pravu, oj, sin lepiva ga. Mogoče nos ima malo po stranke mene enkrat tako vžgal, da ne ga premaknil. Kaj pa je bil razlog? Sej ne vem, sej sem ga nazaj, ne? To bistveno je, da sem ga nazaj. Zmeri eno. Zmeri te moram čakat, ne? A dej, da si tarsko s nekaj. O, dej. A ti vidiš tam ne gor na turnu enega komarja, ki sedi? Tam na desni strani misliš? Ja, ja, na cerkvenem turnu, ja ga vidiš? Vidim. Vidiš? Vidim. No, jaz pa vidim, da je brez televga. No, evo. Najprej ima nekaj spila, ne? Razkužujte se od zunaj in od znotraj, seksite pa od zadaj.